Spoštovane ljubiteljice in ljubitelji tenisa, moje ime je Aleš Filipčič, zaposlen sem na Fakulteti za šport, zadolžen za izvedbo teniških programov. V okviru projekta Teniško aktivni bomo skupaj s Tenis Slovenija predstavili sklop oddaj, ki so namenjene rekreativnim igralcem. Danes bo z nami teniški igralec Primož Papler iz Kranja, ki ima težave s forehandom. Skušali bomo pomagati, da bo njegov forehand bolj učinkovit. Primož, zanima me, kakšna je tvoja težava pri forehandu? Zadnje čase opažam premalo globine pri forehand udarcih. No, potem bi jaz svetoval, da danes narediva vajo, kjer boš izrazito prenašal težo z desne na levo nogo in obrnil boke, tako kot bi se želel dotakniti k mreži. Dobro? Ok, Primož, greva. Okay. Kar, zadrži končni položaj. Ne se umikati preveč nazaj, greš proti žogi. In širok položaj in prenos teže. Dvigneš peto. Si. Gremo, še desna noga in preneseš. Dobro, zdaj pa še par udarcev, daj levo roko v žep. Levo roko v žep. Tako, in še bolj prenos teže. Prenos teže. Odigraš čim bolj spredaj. Še bolj pred telesom. In tako, dvigni peto. Prenesi težo. Ta je bil odličen. Kar levo roko ven iz žepa, tako, še en dober kontakt, zasukaš ramena in prenos, tako, zelo dobro, bravo. Hvala. Zdaj bomo nadaljevala vse z živo igro, torej naloga je enaka, kar greva in igraš tako visoko kot jaz, tako, super, kar greva, zadnja sprednja, odlično. Torej, še vedno paziš na višino, tako, gremo, višina, igraš tako visoko kot jaz. Zelo globoka žoga, tako še in paziš, da igraš spredaj, pred telesom in greva, zadnja, sprednja, gremo, zadnja, sprednja, zelo dobro. Gremo, zadnja, zelo dobro, prenos, zadnja, sprednja, kot sva rekla. Gremo, dvigneš lok in pred telesom, kar še nekoliko. Hitrejša priprava, kar igraš v prazen del, zelo dobro, bravo. Dobro, Primož, imaš kaj še nov občutek? Ja, se mi zdi, da z manj napora dosežem boljšo globino žoge pri forehandu. Res je bila žoga bistveno globja in tudi napak v mreže je bilo bistveno manj. Dragi gledalci in gledalke, to je bila prva oddaja v sklopu Teniško aktivni. Poskušali smo izboljšati Primožev forehand, čez 14 dni pa se bomo lotili njegovega servisa. Lep pozdrav!